Začeli smo kar dobro, se mi zdi. Bili smo dosti agresivni, tako da smo prišli do vodstva, sploh tretji napad je zelo dobro igral. Tako da smo šli na odmor z prednostjo 2-1. Pa druga tretjina je bila pa dosti slabša, malo smo padali v igri, veliko je bilo prekrškov, tako da smo, mislim, da smo 10 minut imeli igralca manj, tako da smo slabo odigrali to tretjino, pa v tretjino smo se pa pobrali, trener je malo znoril v garderob, pa smo se pa zbrali pa zmajali tekmo. Noč, drug tretjin smo čisto popustili in smo bili dosti agresivni, tako se pravi, na odiru so bila več drsana, bolj agresiven po njih, to je to, veliko streljati na gol.